Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Intervju, kjer gostimo ljudi z različnih hodov življenja in z njimi odpiramo teme, ki so pomembne za našo državo, tudi aktualne politične. Nocoj je z mano v studiju vodja poslanske skupine Slovenske demokratske stranke, gospa Jelka Godec. Dobrodošli. Lep pozdrav. Za začetek najprej čestitke za imenovanje, za vodjo poslanske skupine, pa vendarle ponavadi vsaka nova funkcija pride z veliko mero odgovornosti. Kako je v novi funkciji vodje poslanske skupine? Imate ogromno poslansko skupino. Kakšna je dinamika? Moram reči, da ti prvi dnevi so zelo pestri, pa ne zaradi naših poslancev oziroma zato znotraj poslanske, ampak zaradi dogajanja v državnem zboru. Tako da je mogoče prisotnost malo utrujenosti, vendar tiste pa, rekla, pozitivne energije. S poslanci v naši poslanski skupini, jaz mislim, da smo kar dobro začeli in tudi sodelovanje je dobro, glede na to pravim, kar vse se dogaja zdaj v državnem zboru, ker so predvsem te proceduralne, procesne zadeve, ustanavljanje odborov in tak naprej, formiranje v bistvu državnega zbora. Tako da ja, tako kot so dejali, veliko odgovornosti s tem vodenjem poslanske skupine, imamo največjo opozicijsko, 27 poslancov. Ni to mači kašel. Toliko interesov različnih usklejevati, ampak jaz mislim, da bomo skupaj zmogli, da če bomo timsko delali, da se bo to obrestovalo. Zdaj, poslanska skupina SDS je mogoče različna tudi od, recimo, sploh od zdajšnje največje koalicijske stranke Gibanja Svoboda, potem, da ima kar nekaj izkušenih poslancev. Kako se to odraža, recimo, tudi, ali pa se bo odražalo v nadaljnem delu poslanskih skupin, imeti poslance, ki vejo, kaj je državni zbor, ki poznajo delovanje državnega zbora, poslovnik, na drugi strani pa ljudi, ki so komaj prišli, ki v bistvu, zdaj smo videli, zaenkrat če berejo pamflete, slavilne zgodbe za svojega predsednika. Se mi zdi, da že v prvih dveh dneh ste marsikaterega od njih kar precej postavili na realna tla, da ne bo šlo kar z valjarjem, da ne bo kar ne vem, odprta knjiga, ta državni zbor, samo zato, ker so zmagali na volitvah. Ja, zdaj bom rekla, koalicija, saj Gibanje Svoboda leti na teh krilih volitev, zmage 41 poslanskih mest. Na drugi strani pa opozicija, torej največja opozicijska stranka, Slovenska demokratska stranka, ima, bom rekla, že kar nekaj v poslanski skupini karierne, bom rekla, poslance, ki so že dolgo časa tako kot se dejali, in pa, bom rekla, nove. In to v poslanski skupini daje, bom rekla, ti novi, tako te rečemo, prav svežo kri, nove ideje, nove zamisli, dočim karierni ti poslanci oziroma poslanci, ki so pa že izkušeni dalj časa, daje pa tisto, bom rekla, modrost, umirjenost, vedo, kako stvari, poznajo zgodovino, kako so stvari tekle v državnem zboru in to vse skupaj, vsaj v naši poslanski skupini, daje, bom rekla, tisto mero normalnosti in normalnega delovanja. Zdaj, če gledamo pa drugo stran, ker ste me zvali pač z drugo stranjo, torej s koalicijo, z Gibanjem Svoboda, jaz sem prvič postala poslanka 2014, ko je slavil veliko zmago dr. Cerar. Potem 2018, ko nam ni uspelo kot zmagovalni stranki ustanoviti vlado, no, je to naredil Šarec. In obakrat, 2014 in 2018 in zdaj, no, zdaj že te tretjič, poslušamo iste uvodne stavke v državnem zboru z sredinske strani. Ravno včeraj smo se pogovarjali naši poslanci, ki smo, pa še tisti, ki so dali časa pravi, iste zgodbice, isti stavki. Ne? In zato pravimo, ok, to je zdaj ta začetek, njihov zagon, ko se bo začelo vsebinsko delo. Takrat se bodo stvari kristalizirale. Mi pa bomo vsekakor na strani opozicije, tako kot smo sedaj v začetnih dneh, dali vedeti, da vendarle ne gre, tako kot se dejali z valjarjem, v hramu demokracije. Ker tako kot je bilo včeraj rečeno, če pade demokracija, pade svoboda. In s tem pomeni, to je tudi, bom rekla, malo v prenešenem pomenu tudi. Ja, v bistvu kar precej v prenešenem pomenu. Ampak vseeno, mogoče čisto en kratek intermezzo še, poslanec je po ustavi, ni vezana na vodila in deluje svobodno. Zdaj,
Zanimivo je, da v poslanski skupini Svobode oziroma Gibanja Svoboda, ki je šlo s sloganom, da nam prinaša svobodo na volitve, zdaj ustanavljajo nadzornike poslancev. Ne, se pravi, da nekako dobivamo tudi informacije, da bodo pazili predvsem na to, da ne bo kakšnih nedopustnih stikov z drugače mislečimi, pa z opozicijo, pa da se ne bi kje na hodniku kdo pogovarjal z vami ali pa mogoče z Novo Slovenijo in tako naprej. Kako sama vidite kot vodja druge največje oziroma ogromne poslanske skupine ta manever, da v bistvu po eni strani rečeš, mi smo za svobodo, naši poslanci so svobodni in potem jim daš nadzornike, ki bojo pazili na to, da ne bodo dobili idej mogoče od koga? A veste, že tudi 2014 je bila podobna stvar. S tem, da so 2014, kako sem jaz v razgovorih takratnimi poslanci, listem, mislim, Cerarjevih poslancev, slišala, že takrat so prišli v državni zbor z mislijo, da smo v Slovenski demokratski stranki poslanci, da se z nami ne da pogovarjati, da mi smo zelo sovražno nastrojeni in tako naprej, ko so se začeli z nami, in je bilo ravno to, ne se pogovarjati z njimi, oni vam bojo, ne vem, dobesedno skoraj tako v tem smislu prali možgane. Ne? In potem se seveda srečuješ na hodnikih v jedilnici in ko so ugotovili, da smo mi čisto ok, da se z nami lepo pogovarja, da se lahko gre na kavo in se pogovarjamo tudi o stvarih, seveda je potem prišlo tudi do tega, da so začeli malo drugače gledati na te stvari in drugače razmišljati. No? In zdaj očitno so se v Gibanju Svoboda tega zavedali oziroma so se naučili iz prakse in meni je to v bistvu hinavsko dejanje, ne? Oziroma delovanje. Če ti govoriš, govorimo o svobodi, o upanju, o ne vem, v glavnem, vseh teh neautoritativni, ne bomo autoritativni, ne bomo diktatura. Na drugi strani pa, če to drži, da so znotraj te poslanske skupine neke vrste nadzorniki, je to, bom rekla, omejevanja dela poslanca, pa tudi, jaz bi rekla, kot sam kot človek bi se počutila zelo nelagodno, če me nekdo nadzira. Mene nadzirajo volivci. Volivci so tisti, ki nadzirajo nas in ki na koncu na volitvah povedo, ali smo še lahko poslanci ali ne. To nadziranje pa mislim, da je... A veste, tudi ti testi, ki so jih naj bi jih delali, no, jaz nimam zdaj, ampak očitno res, to delaš takrat, kadar se med sabo ne poznaš, ko ne poznaš svojih ljudi, ko ne poznaš poslancev. In to je v tem Gibanju Svoboda. Poslanci se ne poznajo med sabo. In pri nas tega ni potrebno, mi se poznamo, že odprej, rekla, tako da je veliko lažje. Tako da to nadzorništvo, ne vem, to je sicer njihova stvar, ampak jaz tega kot vodja poslanske skupine Slovenske demokratske stranke ne bi dopustila in niti nimam takšnih idej. Ja, ravno to, kot ste rekla, ne, je zanimivo, ker tudi poslanci, nekateri bivši liste oziroma stranke Mira Cerarja, ko so nehali biti poslanci, so nam tukaj prišli na televizijo povedati, na osovraženo televizijo takrat, ne, njihove strani, da v bistvu smo imeli mi vse prav in da so imeli poslanci SDS-a vse prav, ampak da so bili oni zaslepljeni, da so jim povedali, da se ne smejo družiti, da ne smejo nič verjeti drugi strani. Tako da zelo zanimivo. Ampak če greva zdaj nekoliko bolj kočljivim temam, pred dnevi se je zapletlo pri po kolegiju predsednice državnega zbora pri imenovanju predsednikov in razdelitvi predsednikov in podpredsednikov odborov parlamentarnih, se pravi SDS, naj bi dobila 6 predsednikov odborov, med njimi tudi predsednika KNOVS-a in KNJF-ja, se pravi Komisije za nadzor javnih financ in Komisije za nadzor obveščevalnih služb. Nova Slovenija pa 2. In potem je Nova Slovenija vložila amandma, s katerim so v bistvu s podporo koalicije dobili 3. predsednika. Kako se je vsa ta zgodba dogajala? Zdaj odzivi ljudi so precej mešani, nekaj, a se je Nova Slovenija že prodala, a to pomeni, da opozicija ne bo enotna, a res lahko zdaj pričakujemo, da bo Nova Slovenija šla z Golobom in bojo imeli ustavno večino. Kako je vsa ta zgodba potekala znotraj parlamenta in če mogoče lahko te skrbi ali potrdite ali pa mogoče omilite? Jaz sem rekla, da naj se ljudje fokusirajo na to, kar se je zgodilo v Slovenski demokratski stranki, oziroma, da se je zgodilo to, da nam po matematičnem razrezu
in po izračunih, ki je predlagano strani državnega zbora, pripada 6 predsedniških mest. In to je ves fokus. To je glavna tema vsebina. Kaj se bo dogajalo z Novo Slovenijo, to je njihova stvar. Da ne bi zdaj prišlo do tega, da smo med sabo skregani in da ne delujemo enot, mislim, skupaj ali karkoli. To pravim, to ni bistvo. Bistvo je torej to, da je bil upravljen matematični razrez v državnem zboru, glede na število poslancev, poslanskih skupin, tako kot zahteva poslovnik, da je predsednica na posvetovanju predstavila, torej, da pripada Slovenski demokratski stranki 6 predsedniških mest, 16 podpredsedniških, Novi Sloveniji 2 predsednička mesta, ne vem, mislim, da 5 podpredsedniških, za Svobodo 9, za Levico 1 in za SD 2. In na osnovi tega, mi smo jasno tam povedali, da želimo voditi Komisijo za nadzor javnih financ. Gre namreč za komisijo, ki je nadzorna, pripada predsedniško mesto opoziciji, tako kot na Komisiji za nadzor obveščevalnih služb, ki tudi pripada opoziciji, in da želimo to mesto imeti. Enako je postavila tudi Nova Slovenija. Ko je predsednica na posvetu prebrala predsedniška mesta, je prebrala Komisijo za poslovnik, Komisijo za nadzor javnih financ, Komisijo za nadzor obveščevalnih služb, za zamejce, za Evropsko unijo in za narodnostne skupnosti, za Slovensko demokratsko stranko. In mi smo se s tem strinjali in smo dali tudi takšne predloge. Res je, da jaz nisem bila še vodja poslanske skupine, ko je bilo prvo to srečanje, delovni posvet, kjer naj bi, ne moram reči zagotovo, ker nisem bila tam, naj bi Nova Slovenija dejala, da se bo odpovedala 2 podpredsedniškim mestom za 1 predsedniško, dodatno. To je treba povedati, dodatno. To pomeni, da je opoziciji pripadal po razrezu 8, ker pa se je Nova Slovenija odpovedala za 2 podpredsedniški, no menda zdaj za 3, pa dodatno novo predsedniško mesto za opozicijo, to pomeni 9 skupaj. In jaz sem to opozarjala nenehno, da ta dodatni ni v sklopu 6+2, ampak 6+2+1 dodatni. In je predsednica rekla takrat na delovnem posvetu, mi bomo pripravili sklep tako, da bo prav. Jaz sem rekla, mene zanima, ali boste pripravili 6-2 ali 6-3. Bomo pripravili tako, da bo prav. Torej, ni bilo odgovora. Vglavnem, ker je bilo na delovnem posvetu rečeno 6 za SDS, mi smo pripravili ta predlog, je vložili in gradivo, ki je prišlo za kolege državnega zbora, je bil v tem smislu, kot sem prej povedala, torej vseh 6 za SDS in 2 za Novo Slovenijo. In v teh 2 za Novo Slovenijo je bil pač tisti, ki je bil prej dodatno zaradi pač odpoveda, ker so se odpovedali pod predsedniškim mestom. In nam je bilo dodeljeno, sta bili 2 novi podpredsedniški mesti, ki jih nismo zahtevali in jih tudi jaz nisem nikoli potrdila. No, na kolegiju je pač prišlo potem do tega manevra, da je Nova Slovenija vložila amandma, s katerim je zahtevala oziroma je predlagala z amandmajem, da predsedniško mesto na Komisiji za nadzor javnih financ pripada Novi Sloveniji, prosila za podporo in jo tudi dobila v poslanskih skupinah Gibanje Svoboda, SD in Levica. Jaz sem glasovala proti, ker sem povedala, da gre za kršitev poslovnika, da gre za kršitev matematičnega razreza in vsega tega, kar je bilo dogovorjeno. Predsednica je dejala pač, da poslovnik je poslovnik, ampak če večina izglasuje, pač tako. To je tudi potem bila izjava v medijih in jaz sem to tudi včeraj polemizirala, da to pomeni, da če poslovniku piše, da poslancem pripada mandat oziroma v zakonodaji, da če večina izglasuje državnem zboru, da mu ne pripada, pač mu ne pripada. In dr. Pirnat, ki je v bistvu bolj, bom rekla, če pa se vprašam, če ga tako karikiram, ampak je, no, bolj na levi strani, je jasno povedal, da je v bistvu ima poslovnik moč in celo večjo moč kot zakon. Ne, ampak v glavnem, to so bile ta dogajanja, ki so potem tudi včeraj na seji smo mi povedali, da zaradi tega, ker se to pač ne upošteva, ne bomo podali predlogo za predsedniška in podpredsedniška mesta in tudi ne za podpredsednika državnega zbora, in bomo ustrajali pri tem, da se izvrši tisto, kar je bilo pač predlagano in kar je prav po poslovniku in po tem matematičnem razrezu. In ne zahtevamo nič več. Nič več. Ne rabimo nobenih novih podpredsedniških mest. Samo 6 predsedniških, ki nam pripada. Ja, to je zanimivo, ne, ker v bistvu po tej zgodbi, ki ste jo povedala zdajle, ne, javnost, vsaj tista javnost, ki bolj spremlja druge medije,
jih zdaj nekako forsirajo, da vi nagajate. Ne? V bistvu, po tem, kar ste vi povedali, je pa jasno, da nekdo drug nagaja in to zanalašč. Ne? Ampak, če samo pogledava včerajšnjo sejo državnega zbora, pa mogoče jaz sem spremljal celo zadevo in vi ste prosila najprej, da se seveda razrez naredi tako, kot je treba, to ni šlo, potem ste pa zahtevali, ker pa poslovniku lahko in vam pripada, to je tudi zanimivo, ne? Premor. Uh-huh. Da se odločite in vi ste rekla, da želite pač, da pravna služba oziroma pravna služba državnega zbora, ta ki je, ki tolmači poslovnik, pove, a je to pošteno, a je to po poslovniku. In najbolj zanimivo ali pa grozljivo mi je bilo, ker ponavadi nekako od začetka se še predsedniki trudijo državnega zbora, da bi spadli nekako nad vsemi pa pošteni pa, da niso preveč na eno ali na drugo stran. V trenutku je Klakočar Zupančeva rekla, jaz tukaj tolmačim poslovnik, nobene pauze ne bo in tako naprej. A se je že kdaj v zgodovini tega državnega zbora zgodilo, da predsednik oziroma predsedujoči ne bi dal, se pravi, odredil prekinitve, če jo je izrecno zahtevala poslanska skupina. Dokje bojo šle še vse te kršitve poslovnika, če se je že začelo tako bajno? Ja, jaz zdaj ne vem, jaz se ne spomnim, no, saj v svojem mandatu ne. Bi pa najprej se vrnala na eno stvar, ne, da mi nagajamo oziroma da nagaja nekdo drug. Še eno stvar je treba povedati. Ne. Ko je Nova Slovenija dobila dodatno predsedniško mesto, ne, sem jaz rekla, da naj gre to iz kvote koalicije. Naj gre iz kvote koalicije, naj se oni odpovedo enemu predsedniškemu mestu, jih imajo tako ogromno in vsa pot predsedniška mesta, skoraj, in naj se oni odpovejo. Ne. Zakaj se jemlje v poziciji? Ne. Ampak pravim, to je šlo tu not, tu ven. Tako da, glavnem, to je ta zadeva. Mi smo potem tik pred sejo včeraj dali zahtevo za ponovno odločanje od odločitvi kolega predsednika državnega zbora. In tu je prišlo do zapleta. Ne. In zdaj meni razlaga, da smo mi zahtevali odmor pred odločanjem o dnevnem redu, ker to ni dopustno. Mi smo zahtevali premor pred odločitvijo od tej točki, ko se bo odločalo točke v ponovnem odločitvi, mislim, odločitvi državnega zbora glede kolegija. Tudi zahtevala, tako kot se dejali, da zakonodajno-pravna služba pove, ali je razrez oziroma to dodelitev predsedniških mest po poslovniku. Kar mora pa v bistvu predsednica odločiti. Ne? Tam piše, da predsednik državnega zbora lahko odloči med sejo, da zahteva od zakonodajno-pravne službe razlago oziroma pravno razrešitev določenih zadev. In to nam ni bilo omogočeno. Ne? Zdaj, jaz tudi sem upala, no, da bo na začetku stvari stekle v tej smeri, da pač se stvari razjasnijo, da gremo naprej normalno, ampak to avtoritativnost je bila včeraj pokazana, da si ne dovolijo nič. Sicer je potem v nadaljevanju seje predsedujoča, podpredsednica, gospa Meira Hot iz SD-ja, mi ponovno brala isto, torej, da smo narobe zahtevali oziroma, da ni bilo potrebe potem, sem pa potem ponovno zahtevala, da ZPS odloči o tem, ali je vse po poslovniku. In ona je rekla, bomo to dali naprej. Tako da mi pričakujemo zdaj odgovor zakonodajno-pravne službe, ali je to vse skupaj bilo po poslovniku ali ne. Drugače pa jaz upam, no, da očitno se jim mudi. Očitno se jim mudi s stavo nove vlade, ne vem, zakaj se tako mudi. Dan gor, dan dol. Zato, da se v državnem zboru vzpostavi neko normalno delovanje, mislim, da ni vojne v Sloveniji. No. Niso izredne razmere. In to hitenje tudi z sklicem za hiringe, smo povedali, ne? Kršenje poslovnika ne bo šlo. Ne bo šlo na tak način. No, ravno ko omenjate, ko ste omenila dr. Pirnat, tudi on je dejal, ne? S temi hiringi enako. Ja. Po poslovniškem roku mora tok pa tok dni miniti, preden se začnejo. Ne, oni v soboto grejo zdaj, ne? Že s prvimi. Ja, v poslovniku je v bistvu zapisano, ne? Da je med takrat, ko mandatar vloži popolno listo kandidatov za ministre, mora miniti 3-dnevni rok, najmanj 3-dnevni in največ 7-dnevni rok za začetek torej, teh zaslišanj pred odbori.
In to je pravica in pravica v bistvu poslancev, da se pripravijo, s tem, da je Golob rekel, da se kandidati odpovedujejo v tem tridnevnemu roku, ampak se ne gre za, v poslovniku za kandidate, ampak za poslance. Tako da jaz upam, no, da se bodo stvari v nadaljevanju umirile, te vse strasti z ene in z druge strani. Mi bomo pa vsekakor kot opozicija, jaz sem to tudi predsedniku države povedala, ko sem bila pri njemu, uporabili vse zakonske in ustavne možnosti, da opozarjamo na nepravilnosti in da delujemo tako kot opozicija tudi, ne? Tudi v tem primeru. Tako, zdaj pa mogoče greva še vsebinsko na predstavitev mandatarja, zdaj že izvoljenega z 54 glasovi, ne 55, kot si jih je obetal. Pa vendar, to je nepomembno na tej točki, ampak sama ste bila sekretarka v kabinetu predsednika vlade zadolžena za področje zdravstva. V zadnjih dveh letih je ta država šla, ste imeli ogromno dela, korona kriza je bila, treba je bilo praktično reorganizirati cel sektor in ste se že prej preko preiskovalnih komisij kot poslanka in zdaj v tej vlogi sekretarke spoznali res do obisti s tem zdravstvenim sistemom. Zdaj, novi mandatar pravi, da bomo, oni ne bojo delali reforme na papirju, ampak bo to nek eksperiment. Bojo malo eksperimentirali. In do leta 2024 prignali zdravstvo do skrajnih zmogljivosti. In ko bojo ugotovili, ki je skrajni rob, bojo pa oni naredili zdravstvo, ki bo zdržalo 20 let. Mogoče en komentar na to, ker ljudje, tudi nekateri volivci Roberta Goloba, že pravijo, tega pa mi nismo volili. Mi se pa ne strinjamo z levico, zato nismo volili za levico. Tukaj pa imamo prepovedovanje dela zdravnikom in tako naprej. In zdaj veliki eksperiment. Ja, zdaj na predstavitvi je bilo tako rečeno, ne? En eksperiment v zdravstvu. Veste, ko slišiš na besedo eksperiment, se lahko človek kar malo ustraši, ne? Nikoli ne veš, kaj bo rezultat tega eksperimenta. Ali bo je zadeve uspele, ali bodo propadle in boš moral delati nov eksperiment, ponoviti zadevo, ne? Zdaj, kandidat za ministra za zdravstvo, ki je z besedami, ki jih pove, oziroma z idejami, ki jih ima, moram reči, da bi se lahko strinjala z njim. Ampak ko pa reče, če bomo našli 500 milijonov, potem bomo lahko delali. Ne? Zdaj, kje bomo iskali 500 milijonov, me skrbi, da bomo iskali pri povišanju kakšne prispevne stopnje, glede na to, da mislijo že tako vse obdavčiti in dvigovati davke, ali pa bo potrebno narediti tisto, kar žal nam ni uspelo, zaradi te korona krize, reformirati z zdravstveno zavarovalnico in dodatno zdravstveno zavarovanje. To ne bi smel biti eksperiment, ampak dejanje. Zdaj prignati zdravstvo do skrajnih mer, kaj to sploh pomeni, ne vem. Po pravici povedam, ne vem. Obljubljajo 30-urni delovnik, a hkrati bodo zdravstvo pripeljali do največjih zmogljivosti. To pomeni, da zdravnik bo delal sigurno več kot 40 ur, ne 30. Potem imamo zadeve, ki so glede plač v zdravstvu, ker je porušen sistem in smo ga želeli urediti, pa žal nismo uspeli, ker je šlo zadeva na ustavno sodišče. In zdravnik, ki ima nižjo plač od medicinske sestre, bo težko šel do plafona. To je eno, ampak jaz mislim, da prvo, kar je, bo potrebno reformacija zdravstvene blagajne. To je definitivno, če želijo delati kakršenkoli eksperiment. Če pa tega ne mislijo narediti in odpreti za 500 milijonov proračun, potem bo res vprašanje, kje bodo ta denar našli. Ker jaz verjamem, da vsi so vedno govorili, če bomo imeli 400-500 milijonov, bomo lahko stvar lepo zapeljali, ne? Čeprav ni čisto tako, no. Ampak naj bi se spuščala zdaj v čist podrobnosti. Strah me je, da, mislim, morali bi, jaz sem brala program Svobode. Tam piše, da je treba zdravstveni sistem odpreti za vse kadre. To smo tudi mi rekli, ne? In smo tudi to v enem, mislim, v teh programih naredili. Torej, da se odpreja za tiste, za vse. Delajo vsi, ki lahko, torej vsi kadri. Levica tega ne želi.
In zdaj smo tu na skrižju. Kdo bo popustil? Uh-huh. Ker če želite zdravstvo pripeljati tako, da bo res se začelo do skrajnih meja, potem morate vključiti vse kadre. Uh-huh. Ne samo tiste po bolnišnicah, koncesionari in zasebniki. Uh-huh. Seveda vsi z licenco in vsemi papiri, kar je potrebno in izkušnjami. Tu ne vem, kako se bodo z Levico zmenili. Program Levice je jasen, ne zasebnikov. Uh-huh. In to, kar se napoveduje, pa za moje pojme ravno obratno, ne stabilizacija in krepitev javnega zdravstva, ampak res privatizacija zdravstva. Tako da je treba biti previden, bomo videli, kaj bo na hearingih glede tega. Ampak čiri sem jaz rekla Golobo glede po njegovih besedah, da me je strah, da bo na koncu eksperimenta umrl bolnik in zdravstvo. Uh-huh. Ja, tako, oba, ne? Ja. Zanimivo je še nekaj pri tej temi, da poslušamo ves čas različne stvari. Najprej ta, bom rekel, trda linija. Tudi Golob je v podpisu koalicijske pogodbe rekel, treba je ločiti zasebno od javnega, ker je vse, kar je zasebno, je na škodo javnega in to bomo mi strogo ločili. Potem prije minister, kandidat za ministra in reče, mi bomo vse kadre porabili. Pol pride Levica in reče, ukinili bomo dvoživke. Minister je dvoživka. Minister je zaposlen v ordinaciji Bitenc, še vedno, če prav vem. Ne? Se pravi, in zdaj, ali to pomeni, da bomo imeli veliko, veliko enega govora in se na koncu ne bo naredilo nič in je strah odveč, ali bo dejansko prišlo do nekega križanja med temi idejami, ki so nezdružljive in bomo na koncu res dočakali to, kar ste rekla, da bo umrl pacient in zdravstvo. Ja, najprej ta beseda dvoživka, to je za mene v bistvu žalitev, vse razumem, ja, te besede uporabljajo in to sem že tudi rekla enkrat v državnem zboru, da to je neprimerno. Uh-huh. Glejte, marsikdo od zdravnikov, ki dela v javnem in zasebnem, bi delal raje v javnem, ampak ni dovolj, bom rekla vsaj tisti, ki operirajo, ni dovolj operacij in on, če želi, da ima, da ohranja to formo, no, uh-huh. Operira tudi, mora imeti dovolj operacij. Ne? Ne vem, pri otroški kirurgiji, če se spomnite, smo govorili o 80-100 operacijah. In teh nima v javnem zdravstvu, ker zavarovalnica pač ne plača tega. Ne? Plača samo določeno in to je to. In zato iščejo, zato da imajo potem te delovne izkušnje ali pa veščine ohranjajo tudi pri zasebnikih, ki jim to pač omogočajo. Vsekakor pravijo vsi, ja, rajše bi v javnem sektorju, zato ker je socialna varnost višja, ne? Ampak ne bom šel v zasebnega, ker pri teh zdajle pa sploh ne veš, kaj bo. Ne? Uh-huh. Ampak to, kar ste rekli, ne, to me skrbi. Minister govori eno, koalicijska je eno, mandatar govori drugo, Levica pove svoje. Mislim pa, da je tukaj Levica največji player in bo Svoboda bolj kot ne tiho. Uh-huh. Tako da... Zdaj, kaj se bo, če se bo šlo tu do teh kombinacij, kot ste jali, teh različnih idej, potem ne bo nič. Uh-huh. Če bo na papirju, tudi ne bo nič. Ne? Mene je strah, oziroma me skrbi, da bomo malo imeli hearing za novega ministra. Uh-huh. Tega se pa bojim, ker potem bo pa to, ne, eno za drugim. Jaz mislim, da bi končno moralo to ministrstvo pa tudi vsa imeti neko kontinuiteto. In zdaj vse stoji, potem bo vse stalo. Tako da tu me je strah, da bomo menjave hitro delali. No? Še eno temo bi odprl, ki je mogoče po eni strani nekoliko tragi, komična, ampak vi imate izkušnje tako v izvršni oblasti, kot v zakonodajni veji oblasti. In zdaj dobivamo nek razcvet ministrstev, ne? V tej novi vladi. Ne še zaenkrat, ker se je to ustavilo. Ampak potem pa dobivamo ministrstvo za svetlo prihodnost oziroma za solidarno prihodnost. Se upravičujem, ali me je potegnil v neke druge države, ki imajo to vrstna ministrstva. In tri več. In kaj poslušamo iz ust koalicije je, da povečanje števila ministrstev bo samo na videz povečuje kompleksnost vlade. In to je rekel Robert Golob, to je rekel vodja poslanske skupine včeraj, ki je citiral Roberta Goloba, se pravi, in iz ust vseh poslancev njihovih več
ministrstev je lažja koordinacija. Ne manj je več, ampak več je manj. V nekako v tem smislu. Vi, ki imate izkušnje s tem delom in usklajevanjem, spolk zdaj v korona krizi, ko je bilo treba usklajevati. A bi bilo lažje, če bi bilo 20 ministrov, ali je lažje, če jih je manj, da se tudi kakšna stvar da stran s takšno večino v državnem zboru? Predvsem s takšno večino v državnem zboru. No, če začnem tu, vsekakor, gledajte, vsak zakon, vsaka stvar gre medresorsko usklajevanje. To pomeni, da vsako ministrstvo mora dati svoje pripombe. Zdaj si predstavljate pri 15 ali pa pri 20 ministrstvih. Ne? Pa že vedno koga čakaš. Drugače pa takole, gledajte, sedaj v koaliciji so tri koalicijske stranke. Golob je dejal, da bo to strokovni kadri na ministrstvih. No, zdaj ugotavljamo, da to ne bodo strokovni kadri. In če so tri koalicijske, imajo čist dovolj tudi, da politično pokrijajo vsa ministrstva. Jih ne rabijo še dodatnih zraven do 20. In to povečevanje, gledajte, ne pomeni boljša organizacija ali pa bolj učinkovite javne uprave ali česar, ali ministrstv. Ker če vi na najnižji točki na ministrstvu nimate aktivnega človeka, njemu je čisto en, kdo je minister. Bo delo ali pa ne bo delo. Eni delajo kot mravljice pod katerim koli ministrom. Drugi pa nikoli nič. Minimalno. Ne boste verjeli, srečala se na enkrat eno gospo, ki dela na ministrstvu za zdravje in ni vedela, kdo je njen minister. Jaz, ko sem sedela za mizo, sem mislila, da se malo norčuje, ampak rekla, no, kjer je že zdaj moj šef, vse nima veze. Ne, ampak ona je bila, v bistvu, gospa, ki je delala skos, ker nje je bilo naročeno, kaj nadi in delala. In gledajte, jaz sem jim povedala, najprej debirokratizacija vseh postopkov, večjo angažiranost zaposlenih na ministrstvih, bom rekla, krepko javni sektor, ne v smislu, da je čim več, ampak tak močen javni sektor, ki dela, s tem bo se povečala produktivnost. Ne s tem, da boš ustanovil ministrstvo za, pa nas so rekli, za sončno upravo že, ne? Zato, da boš tam odložil kadre, ki niso bili izvoljeni ali nimajo služb. Niso bili izvoljeni. Glejte, včeraj je bilo povedano strani Svobode, volivci so jasno povedali, da ne želijo več te politike, ki je bila. Ta politika je bila tudi SAP, LMŠ, torej gospod Bratušek, gospod Šarec. In ta dva bosta zdaj ministra. To sta strokovno nastavljena ministra. Zelo. Ne? To, kar je rekel gospod Golob. In hkrati povedal, da ljudje so rekli dovolj zdajšnji politiki. Potem, gospod Mesec je sam povedal, da nima izkušenj za ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Da nima problema tam sedeti. Pa bi lahko še naprej naštevali. Tako da to povečanje je samo plačevanje uslug. Konec koncu tudi glasov, ki so se jakosto stekle iz LMŠ-a Saba v Svobodo. No, se ta paradigma je bila meni včeraj, ko sem spremljal sejo, izjemno zanimiva. Ljudska volja je bila jasna. Nočejo vas več. Ja, ampak SDS je dobil 60.000 glasov več kot na prejšnjih volitvah. Tudi Nova Slovenija je dobila nekaj več. Ljudska volja je bila, da te stranke očitno želijo imeti v slovenski politiki. Medtem, tako kot ste sama rekla, Sabu, LMŠ-ju in tako naprej, Levici pol manj, SD-ju tri poslance manj. Se pravi, meni se zdi bolj, da je jasno, da ljudje želijo Goloba. Manj jasno pa je, da nočejo politike, ki je bila tukaj. Zato, ker stranki, dve stranki koalicije sta dobili več, res pa je, da je SMC, ki je bila pač tudi del te koalicije trenutne, izpadla. Se pravi, če so ljudje karkoli povedali, so mogoče rekli, nočemo SMC-ja. Za SDS-u pa Novi Sloveniji, pa kakorkoli je že rezultat, pa so izrekli neke vrste zaupnico, ker sta dobili več glasov, kot je bila tista stalna baza. Seveda, Robert Golob je pa dobil največ. Kako to vidite, mislim, da je en od vaših poslancev včeraj rekel, jaz bom izpolnjeval ljudsko voljo in ne bom podprl Roberta Goloba, ker v mojem volilnem okraju je bilo Gibanje Svoboda drugo najslabše. Je zmagal SDS in ni to edini okraj. Se pravi, to, kako se vam zdi to opletanje z ljudsko voljo, ja, rezultat volitev je jasen,
Ampak Robert Golob sam ne bi mogel sestaviti vlade, če ne bi zdravno vzel strank, ki so jim pa ljudje povedali, da jih pol manj podpirajo. Ja, to odpletanje s tem, bom rekla, ljudsko voljo je dvorezen meč. Doktor Golob se mora zavedati in tudi Svoboda, predvsem ne, doktor Golob se mora zavedati, da je zdaj predsednik vseh državljanov. Ne samo tistih, ki so jih naštevali tam, ne vem, koliko tisoč so jih dobili, ne? 100 tisoč. In da, tako kot pravite, Slovenska demokratska stranka je dobila 2 poslanca več v mojem kraju. Smo zmagali s 35%, dobili smo največ tudi na naši listi. In Gibanje Svoboda samo 26%. In jasno je bilo povedano, koga želijo. Tako da jaz upam, da se bo mandatar v nadaljevanju zavedal tega, da je ljudska volja tista, ki te nastavi in te odstavi. Če preveč opletaš s tem in manj narediš. Tako da jaz bi rekla, za nadaljevanje naj naredi tisto, kar mogoče piše v koalicijski pogodbi. Pa da vidimo, kako bodo se naslednje volitve izpeljale in ne, ali pa tisto, kar je včeraj govoril, ampak ko je rekel, da ljudje pričakajo nič več in nič manj kot samo upanje, mislim, da ostanemo brez besed. Ja, rekel je, ne, upanje, jaz bom dal ljudem upanje na boljše čase. Očitno bojo ljudje res upali na boljše čase, potem, ko bojo oni na oblasti. Ne? Ampak za zaključek, ena od stvari, ki je zdaj se ponavlja in pojavlja in jo mediji z izjemno entuzijazmom širijo, je 2030, 2 mandata, novi LDS. In jaz si samo to rečem, ne? Medtem, ko recimo Slovenska demokratska stranka na sceni od osamosvojitve in od takrat naprej z rahlimi padci raste, kljub temu, da nima 25 let, ni bila na oblasti od 30-ih, je pa LDS šla, zgubila, propadla, je nikjer več ni. Se pravi, se vam zdi prvič, da je to, da naj bi Golob bil primerljiv z Janezom Drnovškom in postavil novi LDS, realna možnost, zakaj bi ljudje hotel novi LDS, predvsem pa, ali pričakujete, da bojo na tak način, kot so zastavili in začeli, dobili leta 24 nov mandat? 26. Ja, zgodovina nas uči, da tisti, ki so najbolj to govorili, jih več ni. Ne? Zares, pozitivna Slovenija, Miro Cerar, lista Mira Cerarja, Šarčeva lista, LMŠ, to so za enkratno uporabo. Mi smo v šali, tudi Vinko Gorenak čas rekel, ne, prišli so z avtobusom, šli so v fičku, ne. Nekateri še to ne. Torej so v bistvu šli si. Je pa res, da je LDS propadla, pa če pogledate zdaj te kadre, so v bistvu bivši LDS, ne. Torej sko se nekje pojavljajo in zdaj so v bistvu prišli na dan, ne. Glejte, to je slabo za Slovenijo, no? Da se takšne stvari pojavljajo za enkratno uporabo. Država s tem zgublja, ljudje zgubljajo zaupanje v politiko, v državni zbor, v vlado. In meni je zelo žal, no? Da ta sedanja vlada ne nadaljuje svojim delom, ker sicer je bilo včeraj očitano, da se nikjer ni vlagalo, ampak glejte, če se peljete po Sloveniji, bagri, vse posod. Tako da je zelo žalostno, kar smo včeraj poslušali. In to zdaj pač hvaljenje in primerjanje z Drnovškom se mi ne zdi primerno. Tisti, ki poznajo bolj to politiko, jaz se takrat nisem toliko ločevala, ampak gledam z tega stališča, ni prav. No? In naj nehajo opletati s temi primerjavami in naj začnejo delati, no, naj se začne vsebinsko dogajati stvari. Potem bomo lahko sodili, potem, kar bo narejeno. Ne potem, kar je zdaj rečeno ali kakorkoli, kako se stvari obračajo. Je pa jasno, da so ti kadri LDS-a oziroma stari kadri zdaj prišli na dan in da, tako smo rekli, da globoka država deluje od zadaj. Jaz mislim, da imamo kar na površju. Tako je, s tukaj se moram absolutno strinjati, da
zdaj imamo vsaj globoko državo vsem na očeh. Gospa Jelka Godec, najlepša hvala za vaš čas. Hvala, da ste bili nocoj moja gostja, kljub izjemno polnemu urniku na novi funkciji. Tako da še enkrat hvala in pa seveda želim vam veliko uspeha še naprej. Najlepša hvala za povabilo, za ta prijeten pogovor, pa seveda hvala vsem gledalcem in podpornikom. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate našo novo oddajo. Glejte nas še naprej, še veliko zanimivih pogovorov in intervjujev nas čaka v prihodnih tednih, mesecih in letih. Tako je, ostajamo tukaj za vas, naše zveste gledalce in za vse tiste, ki se nam boste pridružili. Lahko noč.